Nekaj bi kupil na spletu, ampak kaj če mi ne bo všeč? Jože ve. Spletni nakupi na Mimo vrste so varni. Se lahko brez skrbi vrneš artikel, če ti ni všeč. Ali veš, da lahko vsako spletno naročilo, ki si ga opravil, vrneš v 14 dneh od prejema, pa te nihče ne vpraša zakaj? A ni to kul? Če pa se ti artikel pokvari, lahko uveljavljaš reklamacijo direktno pri pooblaščenem serviserju ali direktno na mimovrste.com. Če potegnemo črto, je spletni nakup glih tok safe kot v navadni trgovini. Saj imaš iste pravice. Ma ne, še več pravic imaš. Mimo vrste ima novo storitev, kjer lahko artikle v vrednosti do 40 evrov z veljavno garancijo, pri katerih želiš uveljavljati garancijo, prineseš na Mimo vrste, kjer po skrajšanem garancijskem postopku artikel v najkrajšem možnem času zamenjajo ali vrnejo denar. Ja, tako easy. Bam!